gospodje, dame in gospodje, dame in gospodje. Dobrodošli na slavnostni podelitvi nagrad 25. festivala slovenskega filma Portorož 2022. Ja, tako kot vedno smo prehitro prišli do konca festivala. Tako kot na otvoritvi nas bo skozi filmski večer s filmsko glasbo pilotiral gledališki in filmski igralec, režiser, scenarist in pianist Jure Ivanušič. Dame in gospodje, zgodovina filma ni zgodovina glasbe, je pa glasba del zgodovine filma. Najprej kot tišina, potem kot spremljava, na koncu pa kot njegov sestavni del, filmska glasba. Nocoj bo z mano na odru Vasko Atanasovski. Jošt Drašler. In Žiga Kožar. Kar slišena glasba Nina Rote, Amarkordu, strani Fellinija, zagotovo ni škodovala, vsaj sodeč po številnih nagradah, ki jih je prejel tako film kot ustvarjalec glasbe. In tudi mi bomo danes ustvarjalcem slovenskega filma podelili številne nagrade. Dame in gospodje, najprej na odr vabim direktorja festivala, ki že 25 let vrednoti in z vesnami nagrajuje slovenski film Bojana Laboviča. Preden začnem, najprej povem, da teh 25 let je Tonija mislil na festival, ne name. bližamo se koncu. Spoštovana gospa ministrica za kulturo, gospa Asta Vrečko, toplo pozdravljeni med nami, spoštovani gospod Ženjo Zatković, župan občine Piran, spoštovani gospod občine Izola, gospod Danilo Markovčič, sem pravilno, spoštovani ostali vsi visoki gostje in še posebej spoštovani filmarji in filmarke, to vedno, to sem že dejal na otvoritvi, pa ponavljam, predstavniki filmskih društev in vsi, ki imate radi film. Kaj naj rečem, festival se bo kmalu iztekel, projekcije so bile že vse, bilo jih je ogromno in tako, da se bližamo finalu. Jaz osebno sicer nisem za neko tekmovanje v kulturi, ampak tako pač je, tudi tu moramo podeliti neke nagrade, ker nagrade so potem za lažje pridobivanje statusa in vseh ostalih stvari zlo, da rečem dobrodošle, tako če ne za drugo, saj za to, ne, za tisto plačilo 475 evrov strani države na mesec. Tako da nekoč je bilo to dosti boljše, ker so tudi bile te zaslužne pokojnine za umetnike, ki so dobivali vesne in podobne nagrade in so jim potem povedali, vi zdaj delate za stojnka, boste potem imeli fine penzije. Tako da festival, kot rečem, se je stekel in spet bi najprej se zahvalil študentom filma, ki so spet na tem festivalu, da rečem, oddelali svoje trdo delo, odlične publike na vseh dogodkih, tako projekcijah, kot družabnih dogodkih, kot tudi strokovnih srečanjih,
Danes jih vidim bolj malo, ampak verjetno so se že malo utrujene. Veste, to trdo delo od torka vseeno ni tako enostavno. Obenem se zahvaljujem žirijam, ki so zelo pomembno telo, objema žirijama, ki so zelo pomembno telo festivala, da so sprejeli to nalogo, ker ta naloga v takšni majhni kinematografiji, kot je slovenska, ni lahka. Mi se več ali manj vsi med seboj spoznamo in nekateri bodo danes dobili nagrade, drugi pač drugo leto ali pa kasneje, tako da ne bodite jezni, tudi meni se je to že dostkrat zgodilo, da nisem dobil, ampak dobro, se zgodi. Ne? Tako da najlepša hvala žirijam, najlepša hvala moji ekipi. Veste, lani mi ena članica žirije je povedala, da delamo dosti večji festival, kot imamo ekipo. Dejansko to je festival z 120 filmi, z ostalimi dogodki, s 3 lokacijami, z ogromno publike letos, ki je verjetno še ni bilo, nismo prešteli, z ogromno koordinacijami in dejansko hvala ekipi, še posebej pa moji desni roki, ki jo bom pa zdaj izpostavil, ne, jaz sem bolj že, ko sem ja že mal, da rečem, trokiral, kot se temu reče, Tjaša Smrekar je pa še vedno funkcionirala. Hvala, Tjaša. Verjetno bom koga pozabil, kot je Jure na otvoritvi rekel, ne bom kratek, bom pa hiter, da ne bom predolgo na odru, ampak tudi auditoriju se moram zahvaliti, ki nas gosti tukaj, ekipi auditorija, ki praznuje 50 let in naše sodelovanje je zelo dobro. Tako kot z občino Piran, tako kot z Viba filmom, tako kot s kinoteko, tako kot s stanovskimi društvi in vsem lepa hvala in že vnaprej ena čestitka z moje strani nagrajencem, tako da uživajte v podelitvi nagrad, mislim, da je naša žirija letos dobro izbrala. Hvala. In čas je, da gremo od besed k dajanjem nagrad. Najprej bomo podelili nagrado Iridium za najboljši celovečerni prvenec. Režiser filma prejme nagrado v vrednosti 5000 evrov za postprodukcijske storitve. Nagrado Iridium prejme Dominik Mencej za film Jezdeca. Ja, hvala. Ne vem, kaj naj povem. Ful sem zadovoljen, da je ta film končan. Tako da sem tudi zdaj tega zelo vesel, ker kot nek res zaključek, no, tega dolgega projekta. No. Tako da rad bi se zahvalil vsem, ki so pomagali pri tem filmu, da je nastal ekipi, še posebej mojim igralcem. Tako da, ne vem, brez vas tega filma tudi ne bi bilo, no. Tako da, hvala. Zbirni prvenec in nagrado Iridium. Naslednja nagrada pa omogoča prikazovanje in promocijo izbranega celovečernega filma po 28 mestnih kinematografih po Sloveniji. Na oder vabim Lučko Berlot, da podeli nagrado Art Kino mreže Slovenije. Kot za vsako zimo pride poletje, tudi smrt poraja novo življenje. A ni vsaka smrt naravna in ni vsako rojstvo zaželjeno. Režiserka s pretanjenim čutom in globokim razumevanjem mlade osebe vodi glavno igralko skozi zahtevno vlogo otroka, ki preveliko breme prevzema bolje od tistih, ki bi z bremenom bili dolžni pomagati. Odlična fotografija in kamera še poudarjata tesnobno situacijo, a na koncu vendarle ostane upanje za novo poletje. Nagrado Art Kino mreže Slovenije dobi film Moja Vesna. Zdravljamo.
Hvala, to je malo presenečenje, nisem pripravljena. Najlepša hvala, ful mi pomeni. Ja, hvala vsem, ki ste sodelovali na filmu, ekipi, bilo je ful ljudi na različnih kontinentih, tako da na slovenski strani hvala predvsem igralcem, na slovenski strani bi to Gregor, pa Loti, tudi nekako na slovenski strani, Loti je bil res, brez nje bi bil ta film čez drugačen. In pa Levu, seveda, direktor fotografije, Rok, producent, Ira in vsi ostali, vsa ostala ekipa. Jaz bi sem rekel, hvala Artkino mreži za to lepo potrditev, ker nam to mogoče prikazati film širši slovenski javnosti, tako da vsi vabljeni v Artkino mrežo, ker za tem, ko podpirate ogled slovenskih filmov v kino, podpirate slovenski film. Pa se to vsi veste, tako da hvala še enkrat. Čestitke nagrajencem. Na odr pa vabim Ano Šturm, da podeli nagrado Društva slovenskih filmskih publicistov Fipresci za najboljši slovenski celovečerni film v tekmovalnem programu. Radio postane film. Ne igrani, ne dokumentarni, ne animirani film, ampak vse to. V eksperimentalni maniri zložen v povsem samosvojo kompozicijo z umestnimi poetičnimi prebliski. Inovativen v plastenju fikcije in fakcije, v zapletanju in razpletanju mnogoterih zgodbenih niti, ki se nonšalantno usedajo v različne medijske forme. Sodobno, radovedno, kompleksno in dovršeno delo, ki raziskuje in razširja filmski medij. Tako vizualno, kot strukturno in vsebinsko. Izbruh ustvarjalnosti, vortex skrivnosti, melodija spominov, pošvedrani klavir. Nagrado Društva slovenskih filmskih publicistov in publicistk za najboljši slovenski celovečerni film v tekmovalnem programu 25. festivala slovenskega filma prejme Miha Vipotnik za pošvedrani klavir. Čestitke. Miha je žal se že mogel vrniti v Libanon, kjer predava na univerzi, tako da bom jaz po sili razmer prevzel to priznanje in se vsem zelo lepo zahvaljujem, no, sem tudi čisto šokiran. Hvala. In jadralno letalo, na katerem so letošnje vesne, je trenutno pravkar varno pristalo na našem odru. Ja, in čas je, da vesne tudi podelimo. Novo podobo kipca so znova izdelali v steklarni Rogaška, za kar je najbolj zaslužna oblikovalka Ivana Potočnik. Najprej pa na odr vabimo strokovno žirijo za kratke filme, dokumentarne, eksperimentalne, animirane in študijske filme, ki jo sestavljajo. Scenaristka in režiserka Urša Menard, filmski ustvarjalec in programski direktor festivala kratkega filma FEK Matevž Jerman in Miloš Tomič, režiser in avtor animiranih filmov. V
Bomo samo par besed povedali, spodobi se, da podamo nekakšno poročilo žirije. Ta žirija se je zelo zabavala ob svojem delu. Zelo smo uživali v eksperimentalnih filmih letos, pa tudi v animiranih filmih, kjer bi mogoče še posebej izpostavili študijske animirane filme, ki so bili res raznoliki in odlični. Ne moremo nagraditi vseh favoritov, zato smo se odločili, da uvedemo eno tako skrajno neformalno nagrado, ne me zdaj, Bojan, imenuje se pivo žirije in tudi je pivo žirije, podeljuje se ob šanku. Za nagrajence si pa poglejte na Instagram po podelitvi. Zdaj bo pa še Miloš povedal par besed. Ja, čipak da pričam na engleskom, zato što verovatno ipak ima neko ko ne priča srpski u publici, šta da radim. So, hello, good evening. I just wanted briefly to share a few backstage ideas that we have on the beginning. So when we started to work, we were fresh, jiri, young and jolly, and we were thinking, you know, maybe it's not fair to give the one prize for one film, since there is a many interesting films or at least some bits or pieces, good pieces from various films. So we thought to share first prize to all of the films. But that would mean that we would have to take this prize and break it. If we would break it, it will break in a different pieces, like bigger and smaller. And then still we would need to, you know, send the bigger pieces to better films, like middle pieces, smaller pieces, like more complicated. Then we were remembering, you know, like old-fashioned parenting, not only award, but to punish children when they are bad. So we were thinking, like, what to give the prize for the good films, but for the worst film as well. So prize, but the author have to pay back, you know, something to the festival. And in one moment, I was insisting to give a prize to the only one film that I haven't seen by chance. So that was the first jolly days of our jury work. And then, you know, we realized that we need to leave this revolution in jury working for next year. So, thank you. Ja, hvala torej predstavnikom žirije za zgodbe iz zakulisja. Na odr pa sedaj vabim direktorja festivala Bojana Laboviča, ki mu bo pripadla čast podeliti prvo otvoritveno vesno. Vesno za posebne dosežke med kratkimi in dokumentarnimi filmi prejme X1 Echaton. Eksperimentalni film, ki v plesu baru, oblik in najmanjših detajlov išče odgovore na velika vprašanja. Hipnotično. Očarljivo delo Juša Premrova, avtorskega One Man Banda, ki svoje popotovanje nadaljuje tudi v eksperimentalnem celovečercu Atlas. Ja, hvala temu čudovitmu festivalu, na katerem vedno toliko uživam. Hvala vsem ostalim avtorjem ob vaših filmih, sem res sem imel zelo fajn. Hvala mojim čudovitim prijateljem, ki so mi skozi stali ob strani. Hvala Ani Luciji, brez nje pač tega filma ne bi bilo. Hvala.
Hvala in čestitke dobitniku prve vesne. Znova pred mikrofon vabim predstavnike žirije, ki bodo podelili vesne za najboljši študijski, eksperimentalni, animirani, kratki igrani in za najboljši dokumentarni film. Do you want more gossips from the backstage of the jury work? So, Vesno za moguče najboljši študijski film prejme Pentola. Živijo, čao, hvala lepa, ful sem vesel. Pa bi jaz tudi izpostavil te študijske animirane filme. Ful sem bil vesel, da je bilo toliko tega in da se kar zadiši malo ta vonj po slovenski animaciji in tako da, da gremo proti temu. No, hkrati pa upam, da tudi ta ostali filmski svet se tega zaveda čim prej. Evo. Osvobojajoča in navdihujoča izkušnja, tako na ravni uporabne zmožnosti, ki jih ponuja animiran film, kot na intimni ravni našega protagonista, ki postane superjunak šele potem, ko sname masko. Avtor filma se s ključnimi življenjskimi vprašanji sooči na duhovit način, rešitve pa predlaga skozi inteligentno in imaginativno režijo, s katero ustvari malo zgodbo z velikimi idejami. Vesna za moguće najboljše eksperimentalnih AV delo prime www.snd.si. Monumentalen omaž koncu sveta v maniri Hieronymusa Boscha, ki zeitgeistovski fenomen doom scrollanja posrečeno pretvori v filmski jezik. S premišljeno akumulacijo podob banalnega internetnega vsakdana se stavi pretresljiv portret kolektivnega nezavednega in naslika slutnjo stvari, ki prihajajo. Hvala, ekstremno sem srečna in ful bi se vam rada zahvala za to, res. Vesno za najboljši animirani film prejme Legenda o Zlatorogu. Mm-hmm.
Intenzivna reinterpretacija ljudske pripovedke z mojsterskim ročnim delom zgradi fantazijski svet, v katerem se prepletajo ljubezen, lepota in zlovešča igra temačnih sil. Obenem pa na sodoben način oživi stare ideale ekspresionističnih gibanj. Skozi skrbno izdelan vizualni pristop, avtorica išče način za doživetje vzporednega sveta, ki ga lahko ogledamo skozi razpoke, ki jih ustvarjajo neobičajna barvna paleta, ekspresivne na roko narisane poteze in siloviti montažni prebliski. Sem vesela, ker ne morem verjeti, taka dolga pot je bila za ta film, da je vmes že sam postal neka legenda med animatorji. Res rada bi se zahvalila festivalu, organizatorjem, pa seveda žiriji, ker je letos je bilo res tako dobro leto za animacijo, tako da sem zelo hvaležna, da ste prepoznali, pač koliko truda je bilo vloženega v to. Tako da v bistvu hvala res ekipi, Janezu Dovču za vrhunsko glasbo, Samotu Jurci in Juliju Zorniku, pa še celi ekipi Studija 100 za zvočno opremo, Damirju, brez njega ne bi film nastal in je še veliko več, kot samo producent, in pa v bistvu tudi občinstvo, no. Jaz bi sam še dodal zahvala, sama tu tam se skriva, Juliju, Janezu, ki je odsoten. Njih sploh nismo poznali prej, sprejeli so nas kar najboljši prijatelji pa družina od začetka, zaradi takih ljudi je veselje delati film, tudi ko bi naraj obupil, pa vse v tla vrgu, pa ne vem, zbežil stran. Pa še tako, kdor filma še ni videl, pa bi ga rad si ogledal, naslednje veliko platno, 30.11. v Ljubljani, festival Animateka, 2. december pa pripravljamo razstavo skupaj s festivalom Animateka, kjer boste lahko videli vse, kar se v animiranem filmu kle v tem kratkem času navidi. Koliko je to slik odzad, koliko je dela za storyboard, koliko je bilo researcha, ker določene lokacije so realne, so nam ljudje pomagali predstaviti celo pokrajino in vse, tako da je zanimivo za ogledati. Najlepša hvala vsem, ki ste prišli in zahvala vsem filmarjem, nagrajeni, nenagrajeni, vsi, ki se trudite na filmu, super. Hvala. Vesno za najboljši kratki igrani film prejme. Tako se je končalo poletje. Sredstvi doseže čustven vtis, ki vabi v spekter različnih razumevanj. Obrazi v filmu so eksotični pejsaži, ki se jih ne naveličamo. Igra je minimalistična, sporočilnost je neulovljiva, a hkrati precizna. Med pošvedranimi čevlji na tleh in lupingi na nebu tavajo izgubljeni čas in zamujene priložnosti. Jesen prihaja. Najlepša hvala žiriji za to lepo priznanje. Jaz bi se zahvalil vsem, ki so pomagali narediti ta film. Posebej bi se pa dan še zahvalil Maruši pa njenima staršema za prijaznost, potrpežljivost v času nastajanja tega filma, pa da smo lahko družino eno leto dobesedno bivali na lokaciji filma, stanovali.
Še posebej bi se pa zahvalil seveda glavnim trem protagonistom tega filma, da so s vsem, kar nosijo v sebi, pa tudi svojimi obrazi, pogledi, gestami, hojami naselili prostore našega filma. Hvala lepa. Dobar večer sem skupaj, hvala žirija. Jaz bi se posebej rad zahvalil Matjaša in že celi ekipi, kolegama, ta film je nastal v koprodukciji Mađarske in Italije, kolegama, velikemu producentu iz Focus Foxa na Mađarskem, Muhi Andrašu in Micheliju Neriju iz Italije. Hvala. Zdaj pa še zadnja izklopa naših nagrad. Vesno za najboljši dokumentarni film prejme Tekmovanje. Enota, stoj. Dale, vo. Na, desno, poravnaj se. Mi, no. To so stupina. Filmska kamera postane del skupnosti, s katero praznuje, neumorno vadi, se zabava in si včasih ne more pomagati, da ne bi kar šprintala v štric s svojimi protagonisti. Z neposrednostjo film gledalcu omogoči, da postane član prvega romskega prostovoljnega gasilskega društva in mu ponudi vstopnico v svet, ki ga običajno ne more izkusiti in za katerega morda niti ne ve, da obstaja. Film, ki ima potencial, da postane mali hit. Zdaj sem kar malo presenečen, tako da hvala lepa. Gasilci so zgleda, da leto zelo popularni, no, tako da bi pa rad povedal, no, da je bila dolga internova pot, tako da bi se rad zahvalil celi ekipi, da so zdržali do konca. Imeli smo veliko sponov pa padcev, ker takle film v taki skupnosti pač ni bilo toliko enostavno narediti. Bi pa rad povedal, da film je govori o integraciji romske skupnosti v slovensko, ampak se mi zdi, da bi Slovenci rabili malo integracije v romsko skupnost. Tako da, hvala lepa. Včasih je dovolj samo par taktov, pa veš, kateri film je, ko slišiš filmsko glasbo. Je pa paradoksalno, da je najboljša filmska glasba tista, ki je sploh ne slišiš. Tale Čeplinovski intermezzo.
Takole, sedaj pa je čas, da spoznamo še drugo strokovno žirijo. Strokovno žirijo za celovečerne filme, ki jo sestavljajo. Filmski režiser in scenarist Darko Sinko, igralec in pisatelj Milivoj Miki Roš ter filmska teoretičarka in kritičarka Ivana Kronja. Na odr vabim predstavnike žirije. Dobroveče, Portorož. Žirija za celovečerni film 25. festivala slovenskega filma Portorož si je ogledala 7 igranih, 3 dokumentarne in en igrano dokumentarno animirani celovečerni film slovenske produkcije. Ogledali smo si tudi 10 manjšinskih koprodukcij, med njimi 3 dokumentarne filme in en kratki animirani film. Slovenska kinematografija je v okviru celotnega programa, ki smo ga ogledali, pokazala izjemen koprodukcijski potencijal z visokim nivojem umetniške realizacije na področju režije, oblikovanja zvoka, kostumografije, maske in igre. Prikazane koprodukcije izstopajo z močnimi zgodbami, režijskim konceptom in avtorskim izrazom od debitanskega filma Minimarket 24/7, in izjemne mladinske drame Deklica je poletela do zrelih stvaritev kot sta Atlas ptic in najsrečnejši človek na svetu, v režiji Teone Strugar-Mitevske. Zelo domiselni in izvirni so tudi animirani film O denarju in sreči, dokumentarec Praprot panonskih pokrajin in Ilirikum, rekonstrukcija predkrščanskih kultur slovenskega Balkana v stripovski maniri. Družbena vprašanja in zgodovinske travme sta obdelala filma Rožnata luna in pretresljivi dokumentarec Izginjanje slovenske avtorice Andrine Mračnikar. Visoka raven profesionalnosti in ustvarjalnosti, tako v produkcijskem kot v tehničnem smislu, je v enaki meri prisotna tako v domačih filmih kot v koprodukcijah. Domača produkcija je letos postregla z veliko raznolikostjo filmskih tem in slogov ter razvijala teme, ki so v slovenskem filmu stalno prisotne. O naravnih bogatstvih in potrebi, da jih ohranimo, je pripovedal film Ena za reko, zgodba Save, ki se po romantičnem začetku obrne k razpravi o naravovarstveni politiki, medtem ko film Konopja osvobaja ob aktualni aktivistični tematiki, predstavi tudi karizmatične protagoniste. Nevska dan je spoj smučanja kot nacionalnega športa in aktivizma za pravice mladih Afganistank je prikazal film Smučarske sanje. Film je o mladini in otrocih, ki so popularna zvrst slovenskega filma, so vključevali igrivo izobraževalno komedijo Vesolje med nami in prvi slovenski božični film Kapa z odličnima otroškima igralcema Gajem Črničem in Kajo Podreberšek, ki pogumno naslavlja vrstniško nasilje in poglabljanje socialnih razlik. Vizualno likovno prefinjeni Ptičar povezuje svet ptic, sanje in resničnost. Razigrana žanrska komedija Dedek gre na jug je potrdila vitalnost balkanskega filma in glasbe, s katero se je na resen način pozabaval kreativni eksperiment združevanja zgodovine, animacije in doku moku fikcije po švedrani klavir. Filmi Jezdeca, Moja Vesna in Orkester ustvarjajo samo svoje dramske svetove in poetike, tvegajo, da bi dosegli čim večjo režijsko in igralsko izraznost in so pri tem uspešni, subtilno in sugestivno uporabljajo kamero in zvok, svojo vizijo pa zaokrožujejo zahtevno montažo. Najtežja odločitev za žirijo je bila nagrada za fotografijo, ki gradi samo svoj vizualni slog več kot enem filmu. Slovenska kinematografija je na 25. festivalu slovenskega filma Portorož pokazala velik poetični domet avtorskega filma in zavidljivo kakovost produkcije.
Hvala predsednici žirije za natančen vpogled v delo strokovne žirije. Ker je festival slovenskega filma vedno nekaj posebnega, je prav, da začnemo s podelitvijo vesen za posebne dosežke. Zato znova na odr vabim direktorja festivala Bojana Laboviča. Posebne dosežke pa Ivani bi si zahvalil, da se je v enem dnevu naučila slovensko. Nagrado za posebne dosežke med celimi večernimi filmi dobi Izginjanje. Mami je v hišo zad prišla, ker ona je že v Ljivo bila. Mi smo pa bili pripravljeni, bo jaz sem bil pripravljen, da v šugo gremo, pole ona v hišo prišla, pa rava, da je nekaj strašnega pasiralo in da je on ubešen. Pomembna zgodovinska tema položaja slovenske manjšine na avstrijskem Koroškem je pričarana skozi prefinjeno tkanje osebnih travm in spominov, zgodovinskih dejstev in aktualnih političnih dogajanj, z globoko doživetim in iskrenim pristopom k temi v režiji in kakovosti celotnega filma. Hvala lepa za nagrado. In hvala slovenski koprodukciji filma Vertigo. Hvala. Čestitke, pred mikrofon pa znova vabim predsednico žirije Ivano Koronja, ki bo podelila vesne za najboljšo manjšinsko koprodukcijo, za najboljši zvok, za masko ter za najboljšo kostumografijo. Za najboljšo manjšinsko koprodukcijo prejme najsrečnejši človek na svetu. A drugo, kroz pušku i nisan vidi se sve vrlo dobro. Na balkonu je bila deka sa slikom velikog Mede i ja sam zapravo cijelo vrijeme gađao. Dramaturgija in režija filma se dopolnjujeta na poti do vrhunca katarze. Film pogumno raziskuje surova ljudska čustva in strahove ter prinaša soočenje preteklosti in sedanjosti. Formirana avtorica sebe in gledalce vrže v strastno raziskovanje filmske forme in teme, pri čemer je ves čas natančna in senzibilna. Hvala lepa, hvala za nagrado žiriji, hvala festivalu. Tevana Mitovska žal danes ni mogla priti, ker potuje s filmom s festivala na festival. Svetovna premjera filma je bila pred slabimi dvema mesecema na festivalu v Benetkah in bo pa čez tri tedne prišla, uspela priti v Ljubljano na lift, tako da si ga boste lahko gledali tudi tam, če si ga niste. Posebej bi se rad zahvalil sodelavcem oziroma sodelavkama predvsem iz Slovenije, ki sta del neke kreativne družine, s katero Teona dela vse svoje filme, to je že šesti, Monika Lorber, ki je naredila kostume in Mojci Goragranc Petruševski, ki je bila oblikovalka maske. Hvala lepa. Vesno za najboljši zvok prejme Samo Jurca za film Jezdeca.
Zvok je eden od likov filma. Oblikovan je z velikim občutkom. Izrazit in ekspresiven predstavlja pri prehajanju med različnimi okolji, stanji zavesti, spomini, vizijami in preskoki v času eno glavnih režijskih sredstev. Hvala žiri za nagrado. Jaz bi se pa res rad zahvalil iskreno Dominiku za zaupanje, pa za ves čas v studio, ki ga z mano preživel, tako da jaz mi znam toliko tok tvoje. Pa še Juliju Zorniku bi se rad zahvalil za vse ta leta sodelovanja in mislim, da je on kriv za znanje o filmu, ki ga imam v zvoku. Hvala. Vesno za najboljšo masko prejme Mojca Gorogranc Petruševska za film Najsrečnejši človek na svetu. Izvolite na stolu 14. Molim vas neku vodu za psa mi organizum. Nema problema. Azmina Filipović. Azmina, izvolite, vi ste na stolu 6. Imam baš fino gospodina za vas. Izvolite, ovo je Azmina. Maska v tem filmu je neopazna, a ves čas prisotna. V sozvočju z naravo karakterjev in njihovimi čustvenimi stanji živi življenje svojih likov. Tudi Mojce žal na svoj ne med nami, ker snema serijo z Jasmin Ložbanič v Sarajevu. Je pa rekla, da ne v njenem imenu povem, da se pač zelo lepo zahvaljuje za to nagrado, da je vedno v veselje in čast delati s Teono na teh filmih, ki pomenijo za njo eno zelo zanimivo kreativno potovanje in da je vedno najlepše dobiti nagrado doma. Tako da. Hvala. In Vesno za najboljšo kostumografijo prejme Monika Lorber za film Najsrečnejši človek na svetu. Naravno preko odeće, svi obucite sada to. A zašto? Vjerujemo da uniforme potiču sudionike da slijede pravila i upoti. Na taj način sudionici imaju korist od povećane koncentracije, a samim time dolazimo i do boljih rezultata. Dobro? Kostumografija nadgrajuje realizem in prevzame vlogo enega ključnih elementov vizualne podobe filma. V kostumih slutimo osebne zgodbe likov, preko njih avtorica izraža nijanse od ironije do sočutja. Hvala, hvala žiri najprej. Hvala Danetu Hočevarju, producentu, za povabilo. Hvala Labini Mitevski za zgodovino izjemnih filmov. Hvala Teoni, hvala ekipi, predvsem pa hvala mojemu sektorju, Mateji, Ilini, makedonski del, Žaki in Irena. Hvala. Najboljšo scenografijo, za montažo, za izvirno glasbo ter za najboljšo fotografijo pa bo podelil Darko Sinko. Vesno za najboljšo scenografijo prejme Robert Črnelič za film Ptičar. Čestitke.
Scenografija oblikuje izčiščeno likovnost. Prostor in celoten film se spretno sprehajata med sanjami, spomini in stvarnostjo. Scenografijo odlikujejo podobe drobnih predmetov, ki nam pripovedujejo svoje zgodbe. Z minimalnimi sredstvi avtor suvereno sestavi močno vizualnost tega zelo posebnega filma. Najlepša hvala žiri. Hvala tudi Miho Černecu, hvala Leonu Krpiču, koproducentu, hvala Boju Novaku, ki je tako čudovito posnel ta film, hvala tudi moji družini, ki mi je stala ob strane, zelo low budget film, tako da. Drugače pa morda je vredno povedati to, da je letos dejansko stoletnica avstrijske verzije filma Slepi soprogi, ki ga je posnel Erik von Stroheim in se navrjetno zdaj malo smehlja. Hvala. Vesno, za najboljšo montažo prejmeta Andrej Nagode in Matic Drakulič za film Jezdica. Tudi termovko, či nikoda ništa ne piješ zje. Presenetljivi preskoki in preizkusi prehajajo v samo občutenje junakov in dogajanja. Montaža je tenkočutna, poigrava se in hkrati ohranja natančnost ter vzpostavi ritem, ki ključno nadgradi zgodbo in sooblikuje filmsko doživetje. Hvala lepa. Matica žal danes ni z nami, tako da se bom jaz zahvalil malo v imenu obeh. Hvala žiri za tole krasno spodbudo za naprej. Hvala celi ekipi, hvala Timon, Petja, Anja, hvala Zvu, hvala Samo, Teo, Stotka, Nuframe, hvala za vaš doprinos in nadgradnjo. Hvala Diana, Dominik. Hvala Dominik, da sva bila lahko midva del tvoje kreativnosti. Hvala ti za zaupanje. Pa rad bi se še zahvalil, mislim, oba bi se z Matico rada zahvalila Stanko Kostanjevcu pa Olgi Toni, ki sta najina mentorja in sta brezkompromisno delila znanje naprej in Stanaja naučila vse o montaži, kar veva, tako da hvala. Vesno, za najboljšo izvirno glasbo prejme Gregor Striniša za film Pošvedrani klavir. Glasba v filmu Pošvedrani klavir je tudi sama pošvedrana, vendar duhovita, kot je duhovit film sam. Preko nje se potopimo v klavir in zgodbe, ki ga ovijajo. Ko avtor v filmu molči, njegova glasba še kako pripoveduje.
mene so prosili, da prevzamem. Hvala v imenu Gregorja in ostalih, ki so sodelovali. Mislim, mi smo bolj taka resna žirija, nisem se hotel tu gor nekaj zabavati, ne. Ampak videl sem, Juli, ti prvič v ne vem kolikih letih nisi bil vesne za zvok, pa si kar pograbil to zdaj. Ok, ta je bila težka naša, se pravi, Vesno za najboljšo filmsko fotografijo prejme Simon Tanšek za film Orkester. Filmska fotografija v filmu dosega zavidljiv profesionalni in estetski nivo. Natančno gradi vizualno identiteto filma s črno-belo fotografijo, z izostrenimi kompozicijami, natančno osvetlitvijo, igranjem s premiki dogajanja na usporedne ekrane. Zadržano, a občuteno uspe ustvariti povsem samo svoj avtorski izraz. Hvala za nagrado. Zahvalil bi se soustvarjalcem slike, na kateri se velikokrat pozablja. To je scenografinja Katja Šoltes, to je kostumografinja Nadja Bedjanič in njena asistentka Katarina Farič in pa seveda maska Eva Uršič. Hvala. Sedaj pa k igravcem. Vesne za najboljšo stransko moško, stransko žensko, ter glavno moško in glavno žensko vlogo bo podelil Milivoj Miki Roš. Žirija je odločila, da Vesno za stransko moško vlogo dobi Jonas Žnidaršič za film Dedek gre na jug. Očitno je, da vejo, da mi vemo, kar je zdaj naša edina prednost. Da vemo, da oni vejo, da mi vemo. Ker zaenkrat oni še ne vejo, da mi vemo, da oni vejo, da mi vemo. V tem pisanem filmu, polnem zanimivih likov, nas je še posebej prepričal policijski inšpektor, ki uspe kljub omejenemu času svojemu liku dati karakter, pri tem pa mu uspe prava mala bravura. Hvala lepa, tole je zelo nepričakovano. Hvala še enkrat. Seveda pa gre večji del zasluge za tole nagrado mojemu dragemu režiserju Vinčiju. En aplavz mu dajte, lepo prosim, ker... ker mu veliko pomeni in si je ta aplavz tudi zaslužil. Pa seveda, hvala lepa čudoviti ekipi. Hvala.
Žirija je odločila, da Vesno za najboljšo žensko stransko vlogo prejme Alenka Krajger za film Vesolje med nami. Krasni laski so to, wow, ful so tako skodrani. A Jakoba se spomneš? Alenka Krajger kot Jana nam gre v vlogi afektirane malomeščanske vsiljivke na začetku filma strašno na živce. Postopoma spoznamo, da pod to masko živi občutljiva ženska z vsemi slabostmi slehernika. Najlepša hvala žiriji. Ja, res sem ganjena za tole čisto veliko presenečenje. No. Rada bi se iz srca zahvalila Raheli Jagrič Pirc, režiserki tega filma, ki mi je dala sploh to priložnost in me prekrasno vodila v tem liku, v raziskovanju tega lika. Njeni kostanaristki Dari Medič, ki je pač res napisala en zelo zanimiv, zabaven, nenavaden lik, ki sem ga z veseljem odigrala. Rada bi se zahvalila tudi celotni ekipi filma, vsem igralcem, producentu Boštjanu Ikovicu, Danici Ikovic, producentski hiši Arts Media. Res je bilo eno tako krasno vzdušje na filmu. Hotla sem pa še dodati, takole, zdaj sem prišla po mnogih letih iz Amerike in sem pač med pandemijo se preselila nazaj v Slovenijo. Tukaj mi je pač zelo všeč. Sem pa res opazila eno krasno posebno lastnost, ki recimo v Ameriki ni. In sicer slovenski filmari so neverjetno lepo povezani, se spodbujajo in sem res presrečna, da sem član te krasne družine zdaj ponovim. Hvala. Žirija je odločila, da Vesno za najboljšo moško vlogo dobi Petja Labovič za film Jezdeca. Drugoga ne, dobim doma vse prave botine, ne pa to tvojo pedersko šlota. Lik Antona poskuša komunicirati s svetom skozi jezo in nasilje. Pri tem Petja Labovič s presenetljivo zrelim nastopom izkazuje razočaranje mladeniča nad življenjem, ki ga je preizkusilo, čeprav ga sam še ni v polnosti izkusil. Obenem izkazuje sposobnost empatije in soočenja z usodo. V nas vzbuja sočutje, a se izogne patetiki. Je dohovit, a ne karikiran. Petja Labovič je vlogo odigral energično, zrelo in predano. Ja, najprej en pozdrav Benotu Pastanču, rad bi vaju citiral, rabo sem to. Hvala žiriji, velika hvala Dominiku za zaupanje, za priložnost. Hvala ostali ekipi, Anja, Nikola, Gašper, Diana, Zu,
Nagovdi, Matic, Ivan, vsi, ogromno vas je, hvala vsem. Posebej pa bi se rad zahvalil človeku, ki bi lahko po mojem zdaj tukaj stal s popolnoma enako legitimnostjo kot jaz. In bi se mu rad zahvalil ne samo za čudovito soigro, ampak za čudovito, krasno prijateljstvo. Timon, dragi, kje si? Rad te imam. Žirija je odločila, da Vesno za najboljšo žensko vlogo dobi Loti Kovačič za film Moja Vesna. Tebe nima, da bi se zjokal? V letošnji filmski beri nas je svojo prezenco, skrivnostnostjo, igralsko doslednostjo in fotogeničnostjo očarala mlada Loti Kovačič. Čutimo, kako se bolečina in težko soočenje s tragedijo materine smrti v njej borita s plemenitostjo, skrbjo za družino in pa z voljo do življenja. Najlepša hvala žiri Slovenskega filmskega festivala za to nagrado. Nikoli v življenju ne bi mislila, da bi dobila tako nagrado ali celo vlogo. In nagrado sprejemam z največjo hvaležnostjo. Res je, da sem velika umetniška duša. In resno je smešno, da že pred mojo Vesno nisem poskušala igrati. Mislila sem, da nimam veliko možnosti, saj pojem ko šraka pa še nerodna sem. Ampak nisem vedla, da igralstvo je več kot to. Je strast, talent in zabava. In v vlogu v filmu Moja Vesna sem spoznala, da želim biti igralka. Rada bi se zahvalila Sari, da me je izbrala in me vedno vzpodbujala. Zahvala tudi gre celotni filmski ekipi v Sloveniji in Avstraliji. Hvala slovenski publiki, da ste gledali film in tudi hvala moji družini. Loti v bistvu gleda baje live stream tega, tako da v Avstraliji je zdaj 5 zjutraj, tako da je ostala in gleda, tako da Loti, zdravo, čestitke, evo, ti prinesem v Avstralijo. Čestitke seveda vsem prejemnikom, čestitke tudi Loti na oddaljeni kontinent in pa hvala strokovni žiri za opravljeno delo. Zdaj pa na odar vabim direktorico Slovenskega filmskega centra Natašo Bučar, ki bo podelila Vesni za najboljši scenarij in za najboljšo režijo. Vesno za najboljši scenarij prejme Matevž Luzar, orkester. Pardon. Jaz videl, Hirša imajo. Hirš. A, ja. Ja. Jega. S
Scenarij orkestra prinaša harmonično celoto skupine likov oziroma celotnega igralskega ansambla. Ponuja analizo mentalitete Slovencev in naših avstrijskih sosedov, od mikronivoja do širše družbene ravni in skozi različne generacije. S toplino, preprostostjo in naravno se zazre v mimobežne življenjske epizode in jih razgalja v vsej njihovi komičnosti, absurdnosti in osebnih stiskah. Hvala za aplavz, hvala žiriji. 25 let nazaj sem napisal prvi scenarij in rad bi se zahvalil vsem svojim mentorjem v tem obdobju, da lahko danes tukaj stojim. Zahvalil bi se Petri Vidmar, producentki. Deadline je kralj pri pisanju scenarija, nikoli ga ni treba, ga ne sme zamuditi. Hvala Petra, da sem lahko zamujil deadline. Rad bi se pa tudi zahvalil Pihalnem orkestru iz mojega Zagorja, Pihalnem orkestru Sveja, da sem jih lahko napisal na film. Hvala. Vesno za najboljšo režijo prejme Sara Kern za film Moja Vesna. I didn't jump in on purpose this time. Hey, Danger. I'm Moya. Nice to meet you. Režiserka ustvarja doživeto nasprotje med mlado sestro, ki prezgodaj prevzima breme odgovornosti, in starejšo sestro, ki te odgovornosti ne sprejema in je izrazito romantičen, tragičen lik, nekje ob njiju pa se izgublja disfunkcionalni oče. Izrazito intimistični pristop, zlit v eno s kamero, igralci in zvokom se preko realističnega pristopa odpira v skoraj simbolno, subjektivno doživetje. Najlepša hvala. Noro, mislim, res ful mi pomeni. Nisem si mislila, da bom dobila Vesno za režijo. Mislim, pač res ful mi je tako. Res hvala žiriji in hvala vsem sodelujočim na filmu, ekipi, predvsem pa igralcem, kar sem že prej rekla, Levu, ki je delal z mano, ki so bila tako nekak na neki isti valovni dolžini, da so uspela to skupaj. Pač prez njegove kamere bi bilo, on je ujel te trenutke in to, tako da, ja, res pač brez ekipe nekak je ta Vesna od vseh nas, se mi zdi. Hvala. Dame, gospodje, bližamo se vrhuncu današnjega večera, Vesni za najboljši celovečerni film. To je nagrada, ki se ne more zavrniti. Thank you.
In Vesno za najboljši celovečerni film bo podelila ministrica za kulturo Asta Vrečko. Prosim. Vesno za najboljši celovečerni film prejme Orkester. Orkester ni samo naslov filma, je tudi prispodoba. Filmski liki delujejo usklajeno samo pod dirigentovim vodstvom, medtem ko so njihova življenja povsem neorkestrirana. Povedano z drugimi besedami, v svojih življenjih so bolj ali manj razglašeni. V tem uglaševanju in razglaševanju filmske zgodbe so vsi umetniški, tehnični in produkcijski segmenti filma še kako uglašeni. Pod suvereno dirigentsko paličico nam orkester zaigra resnično glasbo o malih ljudeh, v katerih se lahko zaslišimo tudi sami. Dolgo je bilo potovanje z orkestrom, turneja se nadaljuje, hvala Pihalnem orkestru, hvala Simonu Tanško, Kati Šoltes, Nadi Bedjanič, Evi Uršič, hvala Juliju Zorniku, še naštebo bi lahko, ampak tale Vesna, mislim, da si jo zasluži producentka. Ja, režiser je režiser, ne, in je naredil še zdaj režijo. Jaz se bom zahvalila vsem, seveda še enkrat našim sodelavcem, hvala žiriji, hvala festivalu, da je uspel, da imamo pač zaključek. Ne bom se zahvalila vsem, ki so nasprotovali dokončanju slovenskih filmov in zato je tudi malo dlje trajalo, da je bil tale orkester narejen in prišel do publike. Tako da najlepša hvala še enkrat vsem. Vas ne rabim prepričevati, da hočete gledati slovenske filme, ampak upam pa, da bo publika, ki bo na poročilih danes spremljala tole poročilo, le videla, da imamo kar nekaj lepih zakladov, predvsem pa mnogo, mnogo talentov, kar ste videli danes z raznovrstnimi prejemniki in prejemnicami filmskih nagrad. Hvala lepa. Najlepša hvala ministrici Asti Vrečko za podelitev in pa seveda čestitke nagrajenemu filmu Orkester. O najboljšem celovečernem filmu po izboru občinstva pa odločajo neposredno gledalci z glasovanjem. Seveda pa je nagrada namenjena producentu. Na oder zdaj vabim predstavnika skupnosti, ki gosti naš festival, torej župana občine Piran, Dženija Zatkoviča.
Jaz bom povedal, da sem zares počaščen, da sem del tega, da ste me povabili zraven, da sem bil dober suport, mogoče, ali se pa samo meni zdi, Bojanu Laboviću. Želim, da ta festival nadgradimo. Gre za pomemben festival, gre za v bistvu filmsko industrijo, ki bi jo zagotovo Slovenci morali nadgraditi, se imamo zelo dobre filme. Torej, pravzaprav, tako je vse prepojeno s filmom, da vse je v znaku filma, da se kar počutim, kot da sem v nekem filmu. Tako da, and the winner is. Ne? Torej, Vesna za najboljši celovečerni film po izboru občinstva prejme Jezdeca. Začetka do konca, ampak v resnici je pa to tudi nagrada občinstvu samemu, se mi zdi, so pač ljudje so radi izvani s filmi, tako da mi je to kar neka zelo lepa nagrada, v bistvu tudi za naprej, ko razmišljam, kako delati filme, no, tako da hvala. Najprej bi se zahvalil ekipi Festivala slovenskega filma. Leto se je pokrilo Zagreb Film Festivalom, kjer smo imeli kar veliko filmov tudi tam, pa nisem bil cel čas tukaj, ampak tisto, kar sem opazil, je bila ena zelo lepa atmosfera. Zato sem prepričan, da je kriva ta ekipa z direktorjem. Rad bi se zahvalil direktorci Slovenskega filmskega centra in njeni ekipi, ki nas podpira, da lahko dobro skupaj sodelujemo. Ta film je koprodukcija 5 držav, koprodukcija 5 prijateljev, koprodukcija 11 financerjev, zato je bilo delo v času COVID-a pa vsega skupaj zahtevno, ampak dokazuje, da je prijateljstvo v filmu tudi med producenti mogoče. In je to rezultat, zato sem danes tudi kolegom že prej napisal, naj ne objavljajo, ampak ta rezultat, ki so bili vsi ponosni in vas lepo pozdravljam. Hvala vam. Hvala seveda županu in čestitke za nagrado občinstva. Dame in gospodje, prisrčna hvala, da ste 6 portoroških dni spremljali 7. Umetnost. In čestitke vsem današnjim nagrajencem, seveda. Tudi dobitnici Badjurove nagrade za življenjsko delo Mileni Zupančič. Hvala. Hvala gostom, hvala žiriji in seveda hvala ekipi Festivala slovenskega filma Portorož. Kar se pa nocojšnjega zaključka tiče, z vami so bili Žiga Kožar, Jož Drašler, Vasko Tanasovski in pilot Vesninega letala Jure Ivanušič. In voditelj nocojšnjega večera Tonica Hunek. Thank you.
No phone.